Odkud začneva? Začniva. Začniva. Hvala ti, Blašno, ker si se odzval mojemu vabilu. Ja, hvala tebi, ker si me povabil. Cenim to, no. A jaz v bistvu bom najprej kar zelo iskren. Jaz zadnja leta me zanimajo religije, ne? Ampak o tej dotični vem najmanj. A ne? Tako da mi bo zelo zanimivo s tabo se pogovarjati. V bistvu bom iskreno spraševal stvari, ki me zanimajo. Ne? Super. Tako da, a lahko mal poveš svojega ozadja, ne? Kako si se srečil? Kako si se srečil s temi znanji, vedami, filozofijami ali pa to religijo? No? Lahko pa me kaj popraviš, če nisem. Ja, ja. Ja, jaz imam pravzaprav eno tako običajno razmeroma zgodbo, a ne, tle v slovenskem prostoru. Bil sem krščansko vzgojen, a ne, moji stari starši so tam na deželi, živijo pod nekje v Škofjeloških hribih in moja stara mama je bila zelo tako pobožna. Ne. In ne samo tako, da je bila pobožna, da bi samo k maš hodila, ampak je tudi tako malo bolj globi zanimala. In z njo sem se lahko v Bogu pogovarjal, ker se z nobenim drugim nisem mogel pravzaprav. In tako, da sva velikrat se pogovarjala tako zvečer, kaj sem preživljal počitnice velikrat pri njej. Ne. Tako da mene že pravzaprav ves čas zanimal duhovnost, Bog pa tako. Pol pa življenje me je pelo skozi razne preizkušnje. Pri 8 letih sem postal panker. Aha, par 8? Ja, ja, tako. To je pa zelo zgodaj. Ja, zelo zgodaj, ja. Tako, bil sem upornik, preselili smo se iz Kranja v Ljubljano in to je bil kulturni šok zame. Ker ljudje so se čist drugače vedli kot v Kranju v Ljubljano. Pa jaz tam sem bil, v Kranju sem bil v bloku, kjer je bilo cel kup enih prijateljev. V Ljubljani so bili sami starci živeli. Nisem imel nobenega. Tako da sem bil čist nesrečen. In potem je ta punk bil nekak en izraz mojega takratnega stanja duha, nek upor. In hkrati nemoč, nesmisel vsega. Ne. Kar je punk nekak izraža skozi svojo glasbo in tako, in filozofijo. Ne. No in pol, v ruku sem še zmer hodil, imel sem vse zakramente, kot je Birma in tako naprej. Še pol, v srednji šoli pravzaprav, ker drugač velik teh verovukarjev konča po Birmi, a ne, bio darilo. Ja. Sem hodil še zmerih k verovuku v mladinske skupine. Tako nekak sem čutil, da Boga sem dojemal univerzalno, ne samo krščansko. Ne. Že takrat? Že takrat, ja. In tako da sem s patrom govoril, ker sem imel pravi ruku, češ, da vsa ljudstva imamo istega Boga, ne. In je pritrdil temu, tako da mi je bilo všeč, da si en malo bolj odprtega duha, ne. No, in pol pa tako na faksu me je malo odnesla, ne, nisem več se toliko zanimal za Boga, pa tako. Kaj pa te je zanimalo? Ja, kaj pa jaz vem, nič pravzaprav, nekak me je življenje odnesel v eno tako nesrečno okoliščine, ker nisem več vedel, kaj bi sam sabo. Ne. In pol me enkrat, in pol sem se resno zase ustrašil, kaj se bo z mano dogajalo. Študirati se mi pravzaprav nek dosti ljubila, ne. Kaj nisi videl smisla nisem več? Nisem videl več smisla. Volje do življenja? Ja, mislim, družil sem se s takimi, ki so sam popivali, ne, pa travo kadil, pa podobne stvari. Ne. Sej, danes se težko družiš s kom drugim. Ne, ker s kom drugačnim. Ne. Ja, to je obdobje takrat. Ne. Ja, ene ja. Odnese stran od tega, ene pa v to. Ne. Ampak ja, no in pol tako
je situacija postajala vse bolj brezizhodna na videz. In pol sem enkrat bil tako dost obupan in sem šel v stolnico ljubljansko in tam je piše na klopi eni, da je slika Juda Tadeja, svetnika, ki je bil Jezusov bratranc, priprošnik za ljudi v hudi stiski. In pa sem se nanj obrnil, češ ne mi pomaga. Ne? Nečest konkretno, kako mi ne pomaga, samo ne mi pomaga. Ne? No in pa se stvari začele obračati na boljše. Ne? Najprej sem nehal kaditi, nekaj sem pač kadil dolg časa. Cigarete ali? Cigarete. Oboje. Oboje, ja. Sam cigarete dle časa. Ne? No, pol sem se začel športom ukvarjati. Sem postal triatlonc, tekač najprej. Pa triatlonc, pa v hribe sem začel hoditi. In tudi na faksu sem bil bistveno boljši. Naenkrat se je stvar zasukala 180 stopinj. No in pol sem pa začel pisati diplomo o najprej o ekološki etiki. Študiral sem novinarstvo. Najprej o ekološki etiki. Pol sem pa študiral med drugim tudi razne filozofije in tako. Ne. In se mi je zdela ekološka etika preoska stvar. In sem jo razširil na vesoljno etiko. Ne. In sem se srečil tudi s krščanskimi svetniki. Sem študiral tudi krščanske svetnike za diplomsko nalogo. Ne. In me je pa znova pritegnil Frančišek Asiški, ki me je že kot otroka pravzaprav privlačil njegov zgled. No in pa sem se jaz pa čist v bistvu vrgu v duhovnost. To me je čist pritegnilo. Ne? In tako da sem s takratno punco, zdaj je žena, sva hotla jeti za misionarja. In so hodila nekaj časa na ta tečaj za laične misionarje. Ne? No in sva kakšen let hodila tja in pol, ker ne bi bilo tega tečaja že približno konca, ne? So nam rekli, da pravzaprav mi dva ne bi mogla iti skupaj v misijone, ker nisva poročena in ne bi bila kakšen zgled tam. Ne? Če se pa že poročiva, ne? Pol pa misijoni niso glih primeren kraj za družino meta. Ne? Ker se... Tako da je tale najin misionarstvo padlo v vodo. Ne? Zanimivo je pa bilo, da sveti Frančišek, nekaj je bil nekak zgled in vodilo, je ustanovil tudi tretji red. To pomeni za poročene ljudi, ne, za tiste, ki so živeli v svetu. Imel je moški red, ne, frančiškane, potem so bile klarise, ženski red in tretji red, kar je kakor jaz vem, izjema pravzaprav v katoliški cerkvi, ne, da imajo lahko poročeni, se ravno tako dajo za obljube večne kot menihi. Ne. No in pol je mene pritegnil v tretji red, da bi šel v tretji red. Ne. Kot pač, ker sem imel punco in sem se namaral poročiti. Ne. No, in pa sva šla, jaz sem pa že bral takrat te vedske spise, ne, pa sprav bo padel in komentari, prav pa, da je ta modrec, duhovni učitelj, ki je prinesel to modrost ved na zahod. Ne. In jaz sem jih sprejemal kot avtoritativne te spise, zato, ker se po mojem iskrenem prepričanju niso nič razlikovali od Jezusovega nauka.
Namreč Jezusa sem imel za avtoriteto, a ne? Moralno. Ja, in splošno. In filozofsko avtoriteto in tako, kaj je resnica, a ne? No, in ker se ta nauk, vedski nauk, ni razlikoval od Jezusovega nauka, po mojem prepričanju, a ne? Sem ga sprejel za vredostojnega, a ne? In sem jaz to že prej študiral, sam mi niti na kraj pameti ni padl, da bi jaz postal Hare Krishna. Ne? Zakaj pa ne? Kaj ti je takrat? Ja, jaz sem bil v krščanstvu vzgojen, bil sem v tako dost narodno zaveden Slovenca. Ne? In to se mi je zdel pač nekaj tujga, sicer filozofsko sem čist sprejemal, ampak ne pa, nisem pa nobene potrebe čutil, da bi pa se kaj resno tako družbeno spremenil svojo vlogo. Ne? A te je bilo strah, kaj si bojo ljudje mislili? Ali... Niti pomislil nisem. Ni prišlo meni na misel. Hodil sem v bistvu v tempel po knjige. Nove knjige sem hodil tja kupvati, ker knjige so me fascinirale. Recimo Jezusov nauk je v marsičem ljudem nerazumljivo. Ne? Kakšne take izjave so, ki so tako dost težko razumljive. Ne? Medtem, ko sem bral te knjige, se mi je vse to razjasnila. Ne? Recimo, kaj pa je svojim svetem pismu Jezus prav. Ne misli, da sem prinesel mir, prinesel sem meč, ne? Da ločim očeta od sina, ne? Sina od očeta in hčer od matere. Ne? In tako... kako si to razlagal takrat s pomočjo vedskih spisov? S pomočjo vedskih spisov? No, ali pa nasplošno. Ja, takrat to je težko bilo razumeti, ne? Predne sem dobil vedske spise, ker mi imamo predstavo vsi v Jezusu, kako je glasnik miru. Ne? Hipi. Ne? Tako bi tako rekel. Ne? Peace and love. Ne? Tako. Tako, ja. No in prek vedskih spisov pa pravzaprav sem doumel, ne, da tle Jezus sporoča, da nekak, če stopiš na duhovno pot, boš velikrat nerazumljena. Ne? In boš moral tudi po svoje iti, ne? In zapustiti v bistvu očeta in mater, ne? In se predati Bogu. Ne? Ker če tega nisi pripravljen storiti, ne, če je to treba, ne, se to samo po sebi ni treba. Ampak če je treba in če nisi pripravljen tega storiti, pa nisi še pripravljen, ne, na Božjo pot zares. Kdo pa definira, kaj je treba, pa kaj ni treba? Kako si ti to pri sebi psihološko reševal? Ne? Aha. Ker kaj ti rečeš, nekaj je treba narediti, ne? Je to neka trditev, a ne? S katero se nekdo drug ne bi strenil, recimo, ne? Aha. Pa recimo, da nas je 7 milijard na tej zemlji, ne? Zdaj, kdo je tisti, ki postavlja merila? Merila za to, kaj je treba, pa kaj ni treba, ne? Ker tukaj v domeni religiji se je čez celo zgodovino zelo je bila kločljivo točno to vprašanje, ki sem ga jaz zastavil, ne? Ker vedno se nekdo, nek človek postavi nekam, pa reče, jaz sem avtoriteta, ali pa reče, jaz samo prenašam, čez mene Bog govori, ne? In to se meni, vedno sem izdele kot nevarne igrce, ne? Ker ja, mogoče celo ta človek ne ve, a on operira iz svojega ega, ali pa iz svoje te neke želje pomoči, ne? Ali res z ljubeznjo dela? Ja, vede so ravno zaradi tega tako fantastični spisi, ne? Ker ne predpisujejo, kaj je treba, ne? V nekem smislu. Ene stvari so zapovedane, ne? Naprimer, da si skrajno nenasilen, ne? Kolikor je leto mogoče.
po drugi strani pa pušča odprt prostor za, za stopno našega razvoja, ne? Duhovnega, mislim. In naprimer, imamo recimo enkrat na 14 dni vede priporočajo post, skladno z luninimi imenami. Ne? No in ta post, tako je sam za primer, dam, ta post je naprimer popoln post, ne, ki ga priporočajo vede, je, da se pustiš od vode in od hrane, tis dan, ne, in bediš celo noč, ne, in se posvetiš pač meditaciji in molitvi in premišljovanju v Bogu in tako naprej. No, ampak če tega ne zmoreš, ne, so gradacije tega posta, ne. Naprimer, se pač lahko spiš po noč, naprimer. Pa se samo pustiš. Ne? Pa se samo pustiš. In če tega ne zmoreš, se lahko pustiš samo ob vodi. In če tega ne zmoreš, lahko ješ kakšno preprosto hrano, a ne? Kot se sadje, oreški in tako naprej. In če tega ne zmoreš, pol je vsaj ne jej žita in stročnic tist dan. Ne? Je taka močnejša hrana. Tako da obstaja cel kup enih stopen, ki se jih lahko držiš skladno s pač svojimi zmožnostmi, svojo željo pravzaprav. Ne? Če si resen na tej poti. Ne? Če pa nisi resen, tem ben ne sili, da, da se moraš česar koli držati. Ne? Okay. Že parkrat sem omenila to vedo ali pa vedske spise. Jaz zelo malo vem o tem, ne? A bi lahko tukaj malo ostala, če razložiš, kakšni so to spisi, zapisi, iz kje izhajajo, kaj vsebujejo? Ja, vedski spisi so pravzaprav najstarejši zapisi na svetu. Recimo, verjetno si že slišal za Mahabharato pa Ramayano. Ja, Ramayano, ja. Ja, no, to sta dva najstarejša epa, ne? Ki sta kot dodatek ali del vedskih spisov. Drugač, vedski spisi govorijo o Bogu. A ne? En tak srčika vedskih spisov, mogoče si kdaj že slišal, je Bhagavad Gita. A ne? En moj najljubših citatov je iz Bhagavad Gita. A ja? Nisi upravičen, upravičen si do svojega dela, ne pa do sadov svojega dela. To napada toliko koristnih stvari v človekovi psihi, da je to neverjetno. No. Vsaj pri meni je bilo tako. No. Ja, absolutno. Absolutno. No in pa tudi drugi vedski spisi, pravzaprav so to izjemno obsežna dela, a ne? Izjemno obsežna dela, več milijonov verzov, a ne, obsegajo. No in potem je avtor teh vedskih spisov, ki se šteje za Božjo inkarnacijo. Ne? Skrčil te vedske spise v Vedanta sutro. Vedanta sutra je zbirka enih takih kratkih misli, izrekov, a ne? Ki zaobsegajo bistvo ved, ne? Ki govorijo o Bogu. No, in ker so te izreki sami po sebi dost nerazumljivi, oziroma z tistega, ki ni poučen, so nerazumljivi, je napisal še komentar, lasten komentar k tej Vedanta sutri v obliki novega spisa, ne, Šrimad Bhagavatam, ki pravzaprav pomeni kot čudovita knjiga o Bogu. In tam je tako zelo znanstveno razložen in stvarjenje in odnosi Boga do živih biti in take le stvari. In razna filozofija o karmi, reinkarnaciji, vse živo. Ne? Kdo pa je napisal te... Šila Vyasadeva. Aha. To je pač nek modrec.
ki ga prištevajo za Božjo inkarnacijo. Ja. Koliko časa nazaj pa je bilo to? Ja, te vedske spise, te vedski spisi se štejejo za večne. Ne? Vede obravnavajo, pravijo, da imamo štiri dobe, ki se menjajo kot letni časi. In sicer Satya Yuga, ki je zlata doba, a ne, višje duhovne zavesti, kjer se ljudje večinoma posvečajo meditaciji in duhovnemu življenju. Potem je srebrna doba, če se tako izrazim, kjer je ta duhovnost že mal zmanjšana, ampak še zmeri precej prisotna med ljudmi. Potem je nekako bronasta doba, če tako se izrazim, kjer je že manj duhovnosti, ampak je še zmeri neka vrednota, bi lahko rekli to. In doba Kali, v kateri zdaj živimo, železna doba, kjer je doba prepirov in hinavščine. Aha, zdaj smo v najslabši dobi. V najslabši dobi. In verjetno ni treba nobenemu dokazovati, da res živimo v dobi prepirov in hinavščine. To se strenjam. Ja. Ja. No, koliko časa traja kakšna doba? Ja, to traja strašno dolgo. Ne. Te zlata doba traja več kot 1.700.000 let. Ne. In doba Kali tako, traja 432.000 let. Ne. In zdaj smo na začetku dobe Kali. In v tej dobi Kali je značilno za ljudi, da nimajo takih duhovnih kapacitet kot ljudi v prejšnjih dobah. In prej so bili ljudje tako imenovani šruti dhare. To pomeni, da tisto, kar so slišali, so si tudi zapomnili. In ni bilo potrebe po zapisani besedi. Z dobo Kali se pa ta sposobnost pri ljudeh zgubila. Ne? Lahko vsak presep to opazi. Kolikrat še ime si težko zapomnimo od kakšnega, ki ga prvi srečemo. Pa še na slabše gre, ne? Ker outsource samo tehnologiji spomin. Ne? Tako. Imam trdi disk in ni se mi potrebno zapomen stvari. Ne? Ja, ja. No, in ker nimamo teh sposobnosti, je bilo treba stvari zapisati. Ne? In tako, da so bile vede zapisane na začetku te dobe Kali, in to je bilo pred 5000 leti. Se pravi, omenil si, da trajajo celo 500 let, 1 milijon let. Kako pa gre to skupaj, zanima me tvoj pogled, z neko tako znanstveno dognanjem glede evolucije človeka, ne? K 500.000 let nazaj Homo sapiens ni obstajal sploh, ne? Ja, obstaja knjiga Prepovedana arheologija, ki to je znanstveno delo, ne? Ni neka poljudna knjiga, Forbidden Archaeology, ki v bistvu popisuje razne najdbe, ki so skriti pred očmi javnostmi, a ne? Ki so z tega uradnega stališča sodobne znanosti nerazložljive. Ne? Po več milijonov let stari artefakti, a ne? Človeški, pa tudi okostja, a ne? Pa veliko večje okostja človeška, kot so zdaj. A ne? Tako da po vedah pravzaprav ne gre za evolucijo oblik, a ne? Ampak za evolucijo zavesti, a ne? Za razvoj zavesti. In živa bitja lahko napredujejo v tej evoluciji zavesti, a ne? Iz nižjih oblik v višje oblike in lahko pač razvijajo božansko zavest, a ne? To je namen duhovne evolucije, v bistvu evolucije zavesti, da razvijemo končno božansko zavest in se dvignemo na transcendentalno raven, onkraj materije. Ker po vedah smo mi duhovna bitja, a ne? Ta živa sila, ki oživlja materijo, a ne? Recimo vsak ima z nas osebno izkušnjo, kako
če se pogledamo v gledalo, ne, pa vzajemo v roke sliko, ko smo se rodili, ne, uh-huh. vidimo, da smo čist druga oseba na videz. Ne. Pa tudi glede atomov smo čist drugi. Ja, ja. Čist drugi. Čist drugi, a ne. Ja, ja. Znanstveniki pravijo, da vsakih 7 let zamenjamo vse celice telesa. Ne. Se pravi, atomi so čist drugi. A ne. Pa ne samo, da, so se na, da smo se na grobi ravni spremenili. Spremenili smo se tudi na subtilni ravni. Naš pogled na svet se je spremenil. Mm-hmm. Naše želje so se spremenile. Naša pričakovanja so se spremenile. Tako da, tako na grobi kot na subtilni ravni smo čist drugi. Ampak kljub temu vemo, da smo ista oseba. Ne. Če bi mamo vprašali, kdo je to, bi rekla, to si ti, a ne? ja, zanašamo se na spomin svoj, ne? Drugač pa zares ne moramo vedeti, ne? Ker, ja, jaz se ne spomnim takrat, ko sem se rodil, na primer. ne, lahko tudi rečeva 5 sekund pred tem mojim stavkom, midva sva bila midva, ne? Ampak midva se zanašava na spomin, ne? Nimava zares dostopa do tistega časa, ki je ja, preteku, ne? Ja, no, tako da vede razlagajo pravzaprav, da... materija se nenehno spreminja, da ta živa sila, ki ji pravimo duša, a ne, pa ostaja zmeraj absolutna, transcendentalna. Kakšen je izraz za dušo? Atma. Vedo. Atma. Atma. Atma pravzaprav pomeni jaz. A ne? Jaz. A rečeva ali ego? Dživa. Kaj pa če rečeva ego? Ego. Je tudi drugač jaz, ne? Ampak ta ego, ko ga mi razlagamo, mislim, imenujemo ego, je pravzaprav naš lažni jaz. In ta lažni jaz se poveda, šte je tudi kot subtilni materialni element. Vede razlagajo, da imamo 5 grobih materialnih elementov in 3 subtilne materialne elemente. Ogen, voda, zrak in eter in zemlja so... grobi elementi, a ne, naše telo je sestavljeno iz tega. In imamo um, razum in lažni jaz, so pa subtilni materialni elementi. In vse to je materija, ki se nenehno spreminja. Ne. Mi imamo danes tak ego, čez 50 let bomo imeli drugačen ego. Ne. Zdaj se načimo, ne vem, ti se načiš, da si mlad fant, a ne. Ja. Jaz se našem, da sem srednjih let, ne? A ne, mlad fant. Ne. ne. Dobro. mi že bit peša, ne? pa tako. Pol se našemo, jaz sem moški, jaz sem ženska, jaz sem Slovenc, jaz sem Kitajc, jaz sem kristjan, jaz sem musliman, jaz sem... Ali pa prepričanja so zelo taka močna, ne? Tako, tako. V neki sem prepričan, pa čez nekaj časa se to spremeni, ne? Tako. Ali pa te nekaj ne zmoti, kaj te pred 10 leti izredno zmotilo, ne? Tako. Ne? In vse to so, to so v bistvu materialne spremembe, ne? Ki se, ki pravzaprav nimajo nobenega stika z našo živo silo. Razen preko tega lažnega ega, se pravi preko lažnega jaza, preko enačenja s tem, da se enačimo s tem. In to je iluzija. Kdo se enači s tem? Živo bitje, atma. Se pravi, atma, duša se enači z lažnim egom. Tako, se enači s svojimi lažnimi predstavami v življenju. Jaz sem to, jaz sem ono. V resnici smo transcendentalna bitja, smo duhovne narave, a ne? Ta živa sila, ki prihaja od otroštva do mladosti in starosti in ki prihaja iz enega telesa v drugega. A ne? In namen duhovnega razvoja živega bitja je, da preseže ta lažna poimenovanja, a ne? In se dvigne na transcendentalen raven. Raven čistega odnosa z Bogom, čiste ljubezni do Boga. In da vzpostavi ljubeč odnos z Bogom. Ker pravzaprav, što se, zakaj si mi tlele pehamo gor pa dol, ne? Ja. mi bili vsi radi srečni, če se enostavno povedan. Ja, to mislim, da je skupen imenovalec vseh ljudi na svetu. Vseh čeprav ljudi. Tega pa ne samo ne vseh ljudi, ne? Tudi ja. Vseh drugih živih biti. Vede pravijo, Vedanta sutra, ne, ta spis, ki povzema vse vede, ki sem pregovoril, Ananda Mayobhya Sat. In to pomeni, da smo mi po svojem bistvu bitja sreče.
In mi ne moramo, ne samo ljudje, ne, vsa živa bitja, po svoji naravi, večni naravi, pravzaprav noben trenutek ne moramo živeti brez sreče. In si nehno prizadevamo za srečo v mislih, besedah in dejanjih. Kako s naše prizadevanje usmerjeno v to smer. Tudi če počnemo kakšne stvari, ki nam ne pašajo, ki jih ne maramo pravzaprav. Recimo, ogromno ljudi hodi v službe, ki jih ne mara. Ne? Ampak hodijo zato, ker se bojijo, kaj bi bilo. Ne? Še slabše bi bilo. Bi bilo še slabše. Ne? Ja. Bili upeharjeni še za tist malo sreče, kar jo imajo. Ne? Ja. Tako da, mi si želimo sreče. Ne? To je dejstvo. V sodobnem svetu je ta sreča velikrat preusmerjena v imetje, a ne? V to, da imamo materialne stvari, v to, da doživljamo nekaj vznemirljivega. A ne? In ne načimo srečo s tem. A ne? Ampak v resnici je vse to zelo plitko. A ne? Se ne dotakne duše. A ne? In zato ostajamo zmeri znova razočarani. Če dam en primer. Ne? Lahko bi imeli vse na svetu, kar bi si želeli. Ne? Najbogatejši gremo lahko kamer, če šmo. Karkoli si lahko prvošmo, kakršno koli hrano, karkoli. Ampak, da smo, če bi bili čist sami na svetu, ne? Da ne bi bilo nobenega drugega, s katerim bi to svojo srečo lahko delila, ne? Tako imenovano srečo, ne? Bi bili čisto obupani. Ne? Naredili smo umor, ne? Lahko. Ne? In več kot vse te stvari bi nam pomenili, če bi en ptiček preletel k nam na roko, pa bi imeli z njim odnos. Ne? Se pravi, sreča ni v tem, da imamo. Zares. Ne? Ali pa, da lahko uživamo na takšen ali drugačen način. Ne? To je samo stvari, ki se dotaknejo materialnega telesa, ki pa nismo mi. Ne? Mi nismo telo. Sreča je v resnici v srečanju. Ne? Slovenščina je posrečen jezik. Ne? Izredno, ja. Srečanje je v srečanju, se pravi v odnosu. Ne? Jaz se zmeri spomnim, ko smo v šol brali Solzice od Prežihovega Voranca. Ne vem, če se spomniš. Se. Ja. In se spomnim prizora, ne, kako je ta, verjetno je to vseb govoril, Prežihov Voranc, slišal mamo, da bi šla rada ukrasiti oltar Marijin s solzicami oziroma šmarncami, kakor na Koroškem rečejo, šmarncam se solzice, ne, po Koroškem. No, in ampak da te solzice rasejo samo v peklu. A ne? V eni globeli, ki se je pa ta Prežihov Voranc grozen bal, ja, ker je bil pač mehen otrok. A ne? In pol je, on na vse zgodi zjutraj, kakor so ga noge nesle pred sončnim vzhodom, tekel v to globel, ki se je rekel peku, a ne? In si ni upal pogledati ne levo, ne desno, in natrgal tistih solzic in tekel nazaj v čisti grozi, a ne? In zagledal mamo, ki je glih stopila na hišen prak in je sijalo vzhajajoče sonce. A ne? In je pritekel k njej in je dal te solzice, a ne? Ta šopek solzic. In mama se je nasmehala, ne, in je spoznala, kakšno žrtvo je to v bistvu naredil, ker je vedela, kako se bojiti iz ga pekla. In to je bilo za njega ustavljati za cel življenje v spominu, kot neka najtoplejša, najsrečnejša izkušnja. Ne. Se pravi, sreča je v odnosu, sreča je pravzaprav v služenju. Vede pravijo, Jivara Svarupa Hoje Krišna Ranitja Das, da vsa živa bitja smo po svoji večni naravi večni božji služabniki. Ne. In ljudje se upiramo v tem misli, da bi bili služabniki. Čeprav ne nehno služimo, ker je to naša narava. Ali služimo svojim muham, služimo svojemu telesu, recimo, takoj, ko ustanemo, pelemo telo, načiščenje,
ga skrbimo spreti nazad, ga hranimo, ga gladimo in tako naprej, oblačimo. Non stop služimo. Če nimamo dobrih odnosov z ljudi, si umislimo kakšno žival, v kateri služimo. In tako naprej. Skratka, nenehno služimo, non stop. In vede nas usmerjajo k temu, da bi začeli vzpostavljati ljubeč odnos z Bogom. In Bog pa ravno tako služi. V bistvu je užitek samo v služenju resnice. Ne? Ja, čudovito si to povedal. Bog, ne? Kaj, mislim, recimo, če zdaj poslušalci poslušajo, sreča je v služenju Bogu, ne? Uh-huh. Čemu točno, ne? A lahko malo definirava, kako ti vidiš Boga, kako si ga prej videl, skozi prizmo krščanstva, kako ga zdaj vidiš, kako se mu reče v bistvu v teh spisih, a ne? Uh-huh. A je Krišna v bistvu poimenovanje? Krišna je Božje ime, ki opredeljuje Boga kot vse privlačno osebo. In ker je Bog absolut, a ne, absolut, kar obstaja, obstaja znotraj Boga. Ne? Uh-huh. Nič ne more obstajati zunaj Boga, ker potem bi bil Bog pomankljiv. Ne? Se pravi, je neka enost tako, vsega obstoja. Tako. Temu pravimo strokovno Ačintja Beda Beda Tatva. In sicer, kar to pomeni, da obstaja hkratna enost in različnost. Mhm. Uh-huh. Ne, mi smo hkrati eno z Bogom in hkrati smo različni od njega. Ne. Bog, ker je absolut, je po definiciji absoluten. Ne. Zdaj, kaj zdaj to pomeni? Ne? Ker imamo mi kot živa bitja svojo osebnost, svoje dojemanje, svoje čustovanje in tako naprej, mora Bog, če hoče biti absoluten, poleg drugih lastnosti, imeti tudi to, ne, svojo osebnost, svoje razmišljanje, svoje čustovanje in tako naprej. Ker če tega ne bi imel, ne, bi bil pomankljiv. Ne, bi mm-hmm. bil v bistvu neki manj kot njegovi sestavni delci. Ne. Spravi je skupek vseh osebnosti. In onkraj tega. Ok. In onkraj tega. Ne. Mm-hmm. Ja, tako da vse, kar nas privlači na tem svetu, v resnici, Bog neustavljivo privlači, ker je Krišna pomeni vse privlačeno, ne? Uh-huh. Neustavljivo privlači vsa živa bitja. Tudi še tako zagrizene ateiste. Ne? Uh-huh. Sam, kaj, najdejo v nečemu drugemu? Ja, recimo v Bhagavad Giti v 10. poglavju pravi, da vse, kar je veličastnega na tem svetu, kar je privlačnega na tem svetu, a ne, recimo nasprotni spol, denar, slava, ugled, moč, a ne, skratka, vse te stvari, ki nas privlačijo na takšen ali drugačen način, so samo drobec njegovega veličastja. Se pravi, to on v nekem smislu. Ja, se če je vse on, potem je tudi to, ja. Ja, tako. Ne? In zdaj, ampak to je samo drobec njegovega veličastja. Ne? Zdaj, če si predstavljamo, če nas že ti drobci, neznatni atomski drobci, ne, če se tako izrazim, tako močno očarajo, ne? Recimo, verjetno si bil kdaj zaljubljen, ne? Uh-huh. Pol veš, kakšna privlačna sila je to, ne? Biti zaljubljen, ne? In je to drobec, v bistvu atomski drobec Božje privlačnosti. Ne? Mm. Kakšna privlačna sila ima šele Bog v svoji celoti. Ne? In namen duhovnega razvoja je prideti do odnosa s Bogom v njegovi celoti. V celoti. Tako. Se pravi, to bi bila neka identifikacija popolna z Bogom, se pravi, ni razlike med delcem pa celostno stvarjo. Je razlike, in je ni, tako kot smo prerekli, Ačintja Beda Beda Tatva. Ne? Mm. Se pravi, hkratna enost in hkratna razlikost. Je enost v smislu, da mi živimo izključno za Boga,
In raznolikost je to, da mi smo še zmeri večni sestavni delec Boga. Mm. Ne postanemo absolut v popolni razsežnosti, ampak ostanemo drobec, neznatni drobec. Vede pravijo, da je živo bitje je anu, to pomeni atomski delec, duhovni atomski delec, in medtem ko Bog je vibu ali absolut, neskončen. A ne? Uh-huh. Ki vsebuje vse te drobce. Vse te drobce. In potem za primerjavo, da bi lažji razumeli, da je sonce. Sonce izžreva nešteto fotonov. A ne? Teh najosnovnejših delcev svetlobe, a ne? Če se tako izrazim. Uh-huh. A ne? In teh je nešteto vse posod. In tudi tele luči, ki jih imamo kle okrog, so v bistvu sončna energija tako ali drugače preoblikovana. Uh-huh. Tako da v nekem smislu je sonce tudi tukaj zdaj noter v tem najnem studiju. A ne? Ampak hkrati sonce obstaja kot zvezda, ne, kot planet, zmeri v svoji tirnici, ne, uh-huh. z našega stališča. In ravno tako Boga, ne. Mi smo vsi njegovi delci, neznatni atomski delci duha, ki ostanemo večni te delci, ne? Brez začetka in brez konca. Ne? Recimo v drugem poglavju Bhagavad Gita pojasnjuje, da živo bitje se ne rodi, ne umre, ni nastalo, ne nastaja, ne bo nastalo, ne? Ampak je večno, mhm. prvobitno. In ne umre, ko umre telo. Ne? Skratka, mi smo večni te atomski delci duha. Ampak imamo pa to sposobnost, da lahko razvijemo popoln odnos z absolutom. Ne? Iz materialnega stališča je to čist nedoumljivo, ne? Kako je to mogoče. Kako bi lahko recimo en atom iz našega telesa vzpostavil odnos z nami. Tudi, če bi bil zavesten ta atom. A ne? Mm. A ne? Bi rekli, nemogoče. Ne? S kom ne imam odnosa? Moram pod mikroskop gledati. Ne? Mm. Da bi lahko izmenjeval nek odnos. A ne? Medtem, ko pri Bogu je to vse mogoče. A ne? Ni omejitev. A ne? Mm. Je vse mogoče. Ni omejen. A ne? In namen duhovnega razvoja živega bitja je, da se dvigne nad te materialne omejitve onkraj materije. Kaj pa iz vidika krščanstva, ne? Ker jaz sem bil tudi vzgajan v krščanstvu, uh-huh. pa imam tudi skoraj vse zakramente, ne? Do birme. Te stvari so meni pol postale zelo nove, ne? Pa sveže. To, kar se zdaj pogovarjava. Ne? Ne, nisem tega zasledil v tistem nauku, ne? Ki je zelo tak, zelo definiran. Ne? Se pravi, imamo zgodbo prvo pač o Jezusu, ne? Ki je Božji sin in je za nas umrl na križu. Se pravi, neko preseganje tega ultimativnega trpljenja in združitev z Bogom, ne? Kakor zdaj vidim na tem križu in potem ustajenje. Ne? Zelo so take zgodbe, ki so zelo definirane, pa zelo oske, ne. Nisem takrat videl neke možnosti interpretacije. Ne. Potem imamo pa še nebesa pa peku, ne, ki se pa zgodijo po smrti. Ne. Tako, ja. Kako si se s tistem, pa rekel si, zelo zanimivo je bilo, da si videl iste nauke. Ne. Kako si to združeval? Ja, recimo, kaj je temeljni nauka, ne, ki je skupen. Ne. Jezus pravi, da je prva zapoved, ljubi svojega Boga s tem srcem, s dušo, s močjo in s mišljenjem in ljubi svojega bližnjega kakor samega sebe. A ne? Mm. In to je bhakti. Bhakti pomeni ljubeči odnos z Bogom, ljubeče služenje Bogu. A ne? In to je v bistvu temelj vedske filozofije, je bhakti yoga, če se tako izrazim. Yoga pomeni vez. A ne? Imamo isto besedo v angleščini yoke, jok pomeni jarem, a ne? Zato torej neka vez, kar povezuje. Ne? In joga v sanskrtu pomeni enako to vez. Vez med živim bitjem,
in Bogom. Ne? Se pravi to živo silo, ali atmo, ali živo, živa je tudi sanskritska beseda, živa, živa, to je isto v bistvu beseda. Sanskrit je jezik iz območja stare Indije, ne? Ja, pa v bistvu je izvor vseh teh indoevropskih jezikov, tako je navajanje. Zato so podobne besede, ja. Ja. Tudi hinduizem, ne? Ta beseda hindu, Indija, to je vse iz iste izvora. Ja, to je v bistvu ta izvora. Hinduizem je nastala beseda poznaja, ne? Ne označuje, to ni vedska beseda, označuje pa v bistvu nek sklop duhovnosti, ki je bila onstraj, ostran reke Ind, ali Hindu, a ne? In to pa vse meče v isti koš, ne? To je, kot bi recimo rekli, kar je bilo na zahodu od reke Jordan. Ne? Pa lahko rečemo krščanstvo, islam, neki vrači črnski tam, potem ta slovanska slovanski bogovi, politeizm, ja, politeizem, pa germanski politeizem, pa rimski, pa grški, da je to tisto, kar je prek reke Jordan, na primer. A ne? A tako ti vidiš to primerjavo za hinduizma? Ja, tako, ja. Aha. Hinduizem pravzaprav nič ne pomeni dosta, ne? Sam, da so to neke duhovne skupine onkraj, mislim, v Indiji. Ampak neki miti so pa zgodbe so zelo podobne, ne? So zelo podobne, ja, so tudi skupne, a ne? V resnic prava filozofija Indije temelji na vedah, a ne? In vede to vsi priznavajo za avtoritativne spise, a ne? Čem so že govorila, ne? Aha, o Bogu, ja, pa krščanstvo. To vem, krščanstvo, ne? Tako malo sva zašla. To vem, ja. Ja, da se vrneva v bistvu. Ja, no in jaz sem v krščanstvu videl to skupno nita, ne, z vedami, po tem, da je smisel življenja vzljubiti Boga, ne? Ker to vede govorijo in o tem in Jezusa, ne. In vede so pa to samo malo bolj razdelale, ne. Bhagavad Gita, Šrimad Bhagavatam, ne, kar sem prej rekel, čudovita knjiga o Bogu. Vse to malo bolj podrobno razdela. In Jezus recimo tudi sam pravi učencem, da veliko imam vam zapovedati, ne, ampak ne morete nositi tega, ne. Kaj ste mislil po tvoje? Ja, se je to tudi sam razložil, ne. Je rekel, prišel sem vam govoriti posvetne reči, ne. Ampak še tega mi ne verjamete, ne. Kaj šele, če bi vam govoril o nebeških stvarih, ne. Se pravi, Jezus je prišel na območje zelo preprostih ljudi, ne. Tam so bili ribiči, pa niso bili kakšni pastiri, pa tako, niso bili kakšni filozofi, ne. Medtem ko v Indiji so bili razne filozofske šole zelo razvite, ne. Metele in znanost in tako naprej, astronomija, naprimer te znaki v astrologiji, ki jih imamo mi, so indijski, ne, niso na evropskih tleh zrasli. Potem številke, ki mi pravimo arabske, a ne, so indijske, a ne, arabci jim pravijo indijske številke. Pojem ničle so imeli že oni. Zelo pomemben koncept, ja. Ja, zelo pomemben koncept. In imeli so koncept, mislim, ne koncept, ampak vedski spisi to razlagajo, relativnost časa. Da na višjih svetovih čas drugače teče kot na zemlji. To, kar je prišlo v bistvu v 20. stoletju v znanost zahoda, ne. Z Einsteinom, ne. Teoriji relativnosti in tako naprej. Te koncepti so obstajali več kot 5000 let nazaj, ne. So bili zapisani. Obstajali so pa že od vekomaj, bi lahko rekla, ne. Ja, no, tako da vede so samo razširile
Jezusov nauk, če se tako izrazim, ne, in dopolnile. Medtem, ko samo bistvo tega odnosa z Bogom je isto. Ne. Ja. Tist drugo so podrobnosti razložena, znanstveno razložena pot, kako razviti odnos z Bogom. A ne. Ampak samo bistvo je pa isto. Ampak smisel tega, si rekel, je odnos z Bogom, ne? Uh-huh. Prej sva pa rekla, da je Bog vse, uh-huh. A lahko si pol tako matematično interpretiramo, da je to pač ljubeč odnos do vsega, kar obstaja. Ja, ker kdor ima ljubezen do Boga, ne, ne more drugače, kot da ne bi ljubil tudi vsega, kar obstaja. Uh-huh. Ker drugače ne bi ljubil nekega dela, Božjega dela. Ne. Uh-huh. In tako kot Jezus tudi pravi, ne, da je treba sovražiti greh in ljubiti grešnika. Ne. Uh-huh. Se pravi, da ljubimo tudi tiste, ki nam delajo hudo, ne, kar nam delajo slabo in tako naprej. Ampak jasno, da ne podpiramo, če nekdo dela nekaj slabega. Dejanj ne podpiramo, ampak živa bitja, ne, pa stvarstvo, pa tako naprej, da njih imamo pa ljubeč odnos. Zdaj pa sva rekla, jaz se tega zelo se upravičujem, matematično lotevam, ne, se pravi, Bog je vse, ljubeč odnos do vsega, zdaj pa mora definirati, kaj je ljubeč odnos ali pa kaj je ljubezen sploh, ne. Kako to zgleda notranje, psihično, kako to, kakšen je občutek tega, a ne? Uh-huh. Ali pa kaj je treba narediti, da imamo vprašanje. Do nečesa ljubezen? Ljubezen pomeni pravzaprav služenje. A ne? In to služenje z željo pozadovoljiti tistega, ki ga imamo radi. A ne? Da nam je to fokus, a ne? Kako razveseliti tistega, ki ga imamo radi. In Krišna to pojasnuje v Bhagavad Giti, kaj pravzaprav pomeni ljubeč odnos z njima. Ne? In pravi, patram pušpam palam tojam, jomem bhaktya praješati, tadaham bhaktu pahritam, ašnami prajatatmana. Pravi, kdor mi z ljubeznjo in danostjo ponudi cvet, list, sadež ali vodo, sprejmem njegov dar. A ne? Važno je, da se spomnimo na Boga v vseh vidikih svojega življenja in moderujemo svoje življenje. In ne samo, da moderujemo svoje življenje in vse, kar jemo, a ne, in vse, kar razmišljamo in kar počnemo v življenju in za kar si prizadevamo v življenju, ampak da imamo to zavest, da bi ga s tem, kar počnemo v življenju, razveselili. A ne, razveselili. Se pravi, moramo nekako poznati neke zakonitosti, kaj je dobro, kaj je primer na daritev Bogu. A ne. Ker en je tak primer, ko je v Angliji nek človek hotel srečati kraljico na vsak način. A ne. In je nekako mu uspel prideti mimo vseh varnostnih služb in se skozi neko okno preplazati v Buckinghamsko plašo, ali ki je že kraljica. Ne? Ja. No, in potem je res srečal kraljico in ne vedel, kaj bi znova, ne? In je ponudil cigareta. Ne? In je rekla, da neka dija. Ne? Se pravi, ni vedel, kako jo zadovoljiti, ne? Kako jo razveseliti pravzaprav. In namen vet je, da nas pouči, kaj je Bogu všeč. Ne? Se pravi, kako, na kakšen način služiti Bogu, da bo Bog vesel. Ne? In če je Bog vesel, če imamo mi radi Boga, potem smo tudi mi veseli. Ne? To naši slovenski avtori, pisatelji, velikokrat govorijo o tem, ne? Kako, na primer, slavna skodelica kave od Cankarja.
Prešeren je prišel, ne, Cankar je prišel domov, ne. In iz neke napohu dobije, če se prav spomnim, rekel, da brat kavo pil. Ne. Mm. Čeprav je vedel, da kave ni prehiša. Ne. Mm. Ampak mama je se potrudila, pa nekje izbrskala eno kavo. In iskati je šla kavo, ja, se mi zdi. In jo skuhala. Ne. Mm. In kaj prinesla v tisto sobo, kjer je pač Cankar pisal kavo, ne, tisto skodelico kave, je vsa žarela, ne, od, mm. od veselja, da mu lahko postreže s kavo. Ne. In pol je tista zgodba, kako je on to rekel, da ni treba zdaj, in je tisto mm. veselje v očih splahnila. Mm. Ampak kaj je bistvo tega, kar hočem povedati? Ne? Je ta, da je to, ta odnos tista, ne? Tisto služenje nekoga, ki ga imaš rad, ti prinaša največje zadovoljstvo. Ne? Če mu lahko ugodiš tako, kot je njemu najbolj všeč. In se pravi, namen teh vedskih spisov je spoznati Boga. In kaj je njemu všečane? Ja, malo mi je čuden koncept, kaj je Bogu všeč, pa kaj mu ni všeč. Sploh iz tega vidika, če govoriva, to je vse vsegajoča stvarnost, oziroma vse, kar je, ja. Vključno z minusi in plusi tega sveta, ne? Je vključno z ne všeč, vključno z všeč. Ne? Zato ja, mi je čuden ja. Ta koncept, da rečemo Bogu, se pravi, mu sploh damo neko, zdaj mu damo osebnost, ne? Pa rečemo, nekaj mu je všeč. Ne? Uh-huh. To mi je malo čudno. Ja, kot sem prej govoril, da smo mi osebnosti, a ne? Ja. In da Bog, če hoče biti absolutno, mora biti tudi osebnost. Uh-huh. In kot osebnost ima tudi stvari, ki so mu všeč in mu niso všeč. In zdaj, kaj je Bogu všeč? Ne? Bogu je všeč tisto, kar je dobro. In ne dobro samo za njega, recimo nam je všeč pica, na primer. Mm. Pa ni nujno, da je to glih najboljša hrana za nas, ne? Še manj za koga drugega, ne? Ampak Bogu je všeč tisto, kar je absolutno dobro, za vsa živa bitja. Ker v petem poglavju Krišna recimo pravi, da je med drugim tudi Suhridam Sarvabhutanam, se pravi dobrotnik vseh živih biti. In torej, njemu je všeč tisto, kar prinaša absolutno dobro vsem živim bitjem. In ne samo vsem živim bitjem, tudi onkraj vseh teh materialnih svetov. Ne? Da prinaša popolno harmonijo. Mm. Popolna harmonija je Bogu všeč. Ampak ni to, kar se dogaja, popolna harmonija? Je v nekem smislu, ampak dejstvo je, da ta svet je svet trpljenja. A ne? Tudi trpljenja, ja. Ja, in trpljenje nam ni všeč, a ne? Nam ni, ja, všeč. Čist enostavno nam ni všeč, a ne? Če smo čist iskreni. Ja, čudno bi bilo reči, všeč ja, mi je ja. Trpljenje, ne? Ja, ja. Ker, kot sem rekel, ne, mi smo že bitja sreče, a ne? Da si nenehno prizadevamo za srečo. In Bogu je všeč, če smo mi srečni, a ne? Čist enostaven. Ker pravzaprav je neko poslanstvo ved, serve sukino bhavantu, to pomeni, naj bodo vsi srečni. Poslanstvo ved je, da bi vse usrečilo. Ne? In to je tudi Božji namen. In zato nas preko svetih spisov, preko učiteljo, uči, kako biti srečni. A ne? Uh-huh. Kako živeti v tem svetu, da bi se čim bolj izognali nesreči, ker ta nesreča je v bistvu ugrajena v ta svet, ker je miljiv, že zaradi samega tega dejstva. A ne? Uh-huh. Naprimer, zato pravi Krišna tudi v petem poglavju Bhagavad Gita, da modri ne iščejo sreče v tuzemskih stvarih, ki v bistvu v zaznavanju predmetov čutne zaznave. Zakaj? Ker imajo vse stvari, vsi odnosi v tem svetu, vse, kar nas obkroža, svoj začetek in svoj konec. Mm. A ne? In zato tisti, ki prizdravi pameti, a ne, noče, da bi ga tisto, kar ga usrečuje, menilo. Mm. A ne? Ampak
zakon tega sveta je, da vse mine. Zato bolj, ko nas neka stvar v tem svetu nam prinaša neko srečo, neko zadovoljstvo, neko izpopolnitev ali karkoli, bolj trpimo ob izgubi. Tako da, da nas vedene nekno usmerjajo, da je sreča, iskanje sreče v tem svetu absolutne sreče, ne, po čemer vsi hrepenimo. Mi vsi hrepenimo po absolutni sreči, ne neki miljivi sreči. Miljiva sreča ni v redu. Ne. Boljš kot nič. Ja, tako si mislimo, tako kot Jezus prava. Ne. Ne graditi hiše na pesku, ne, ker se bo sesula. To je lahko super hiša, lahko imamo ne vem kakšne naprave noter, uživamo, temperatura fantastična, razgled odličen. Ne. Ampak nor je človek, ki bo na nekem plazu gradil hišo. Ne. Ja. Ker mu bo vsak hip jo odnesla. Ne. Mogoče bo celo bolj trpel, kot pred tem, ko je imel hišo. Ne. Bolj kot preden jo je imel. Preden jo je imel, seveda. Ja, ker je navezan zdaj na to. Ker se je navezal zdaj na to. Sej, tukaj me zanima, jaz sem dost bolj, mislim, nauki Bude, a ne, ki so glede navezanosti, pa glede tega stremenja k nečemu, ne, pa lahko jaz rečem tudi, če stremim k temu, da imam odnos in spojitev z Bogom, ne, in naše vesolje ali pa stvarnost se konstantno spreminja, če verjamaš temu, ne, da tudi prizadevanje k temu povzroča drugi pol, ne, se pravi, povzroča nesrečo, če lahko temu rečeva nesrečo ali pa nemira. Ne. A prizadevanje iz odnos s Bogom? Odnos s Bogom, ja, zato ker želim si odnosa z Bogom, ker bom tam srečen, a ne? Ampak jaz se že nahajam v Bogu samem, ne? To je že vse Bog, kot so prej rekla, ta ideja je meni blizu, ne? Zdaj pa jaz hočem strmeti k nečemu stran od tega, se pravi to stran od Boga. Bog je tukaj, v vsakem trenutku, v vsemu, kar je, tako kot sva rekla. To strmenje pa se mi zdi, no, da povzroča trpljenje. Ja, točno to, ne. A bi se strinil s tem? Ja, absolutno. Ampak če je v vedah zapisan, da je namen vsega, da se spojim z Bogom, ne, oziroma da imam odnos z Bogom, služenje Bogu, ne, pa si zdaj rečem, zdaj trenutno ne služim Bogu, moram začeti služiti Bogu, sem že ustvaril konflikt, ne. Ustvaril sem trpljenje in prizadevanje. Ja, v bistvu imaš prav, ne. V resnici imamo mi več čas odnos z Bogom, ne moramo drugače, kot ga ne imeti, ne. Ker je Bog vse, ne, kar nas obdaja. V bistvu, kar moramo mi odstraniti, je iluzija ločenosti od Boga, a ne. Temu pravijo vede pritak bhava. Pritak pomeni ločenost in bava je narava, razmišljanje. In dokler ohranjamo to pritak bavo, živimo v konfliktu ne samo s sabo, ne, pa z Bogom, če se tako izrazimo. Ne, ampak živimo v konfliktu z vsem svetom. Zato je cel kup sporov. Ta svet je en sam spopad na vseh ravneh, ne. In odnosi med možem in ženo, in odnosi med otroki in starši, odnosi med učitelji in učenci, odnosi nešteto raznih odnosov med prijatelji. Ja, mene in svetom. Tako, tako. In zakaj? V bistvu gre za, če se tako izrazim, za izvorni greha, ne? Ne v nekem sadežu, ampak v logiki, jaz sem Bog. In torej, ker je v naravi živih biti, da služijo Bogu, morajo vsi služiti meni. A ja, da ostali morajo meni. Tako, tako. Okay. In gre za sprevrženo logiko, za iluzijo. A ne? Se pravi, jaz se hočem postaviti v vlogo gospodarja, vede ali ne vede, in pričakujem od drugih, da bojo služili mojim namenom.
In zato živim, ker smo pa vsi taki bogovi, mali bogovi v tem svetu, živimo v neprenehnem konfliktu in sklepanju kompromisov, če smo, če smo uglajeni. Ja. Ali pa izseljujemo do konca. Ali pa izseljujemo, tako ali drugače. V vseh odnosih, na vseh ravneh pravzaprav, na vseh ravneh, do odnosu do narave, odnosu med, do sočloveka, odnosu do drugih živih biti, do živali. Skratka, postavimo se v vlogo Boga in pričakujemo, da so vsi drugi namenjeni našemu zadovoljstvu. Izvirni greh. Ja, to je pravzaprav ta izvirni greh, taka miselnost, ta pritak bava, kot bi temu pravil. Se je tudi v Svetem pismu, v Genezi, je v bistvu ta zgodba Adama pa Eve, ne, pa Bog ima v bistvu zapove, oziroma ima rečena in jesta. Od drevesa spoznanja. Od drevesa spoznanja, ne, ampak ona dva gresta proti Bogu, ne, s tem v bistvu se postavita mal nad Boga, ne. Tako, neodvisnost od Boga, ne. Mm. In s tem nas pahneta v, oziroma človeštvo pahneta v, izven raja, ne, pahneta v trplenje, oziroma v ta svet, v katerem živimo, ne. Tako. A bi lahko, kaj sva glih to načela, razložila koncept Maje? Maja je iluzija, pravzaprav pomeni dobesedno energija, Božja energija, in Bog ima več vrst energij, ima v grobem vede delijo, jih ima nešteto energij, a ne? Ananta šakti pomeni nešteto energij, ampak v grobem jih združujejo v tri glavne energije, v notranjo ali duhovno energijo, v zunanjo energijo ali materialno energijo, in ta zunanja materialna energija je najbolj pogosto imenujemo maja ali iluzija, in mejna energija, ki smo živa bitja, ki smo odvisna od bodi si notranje duhovne energije ali pa zunanje energije. Ne živimo neodvisno od neke energije. Zmeri ali smo pod vplivom notranje duhovne energije ali pa pod vplivom zunanje energije maje. A ne? In zdaj ta maja je to prevajajo kot to, kar ni. Se pravi, mi imamo koncept, da nekaj obstaja, kar ne obstaja. Ne, recimo, definicija iluzije. To je. Ja, definicija iluzije. Naprimer, kot smo že prej ugotovila, ta svet je v nenehnem toku. A ne? Nenehno se spreminja. In recimo mi dva, ki se kle gledava čez tole mizo, svetloba nekaj časa teče. A ne? Sicer je to zdaj en neznaten drobec trenutka, a ne? Da vidva drug drugega. Ampak vse gleh je to iluzija. Tist, kar jaz vidim, tebe, a ne, v neki neznatni meri si se ti že spremenil, tvoje telo se je že spremenilo. Ne. Se pravi, vidim sliko, ki ne obstaja več. V resnica, ne. Skozi v preteklost gledaš. Tako. Pa še to čez svoj filter. Ne. Še to skozi svoj filter. Ne. In teh filtrov imamo nešteto, ne? Svoja kulturna pogojenost, v katerem okolju si odraščal, kdo te je vzgajal, v katero šolo si hodil, in kjer prijatelji si imel. Skratka, nešteto raznih vplivov, ki ustvarja neke naše filtre dojemanja. Ne? Če gremo na kakšen drug konc sveta, doživimo kulturni šok, ne? Ker ljudje tam drugače razmišljajo kot mi. Ne? In nismo navajeni, da ljudje drugače razmišljajo kot mi, a ne. No, in zdaj namen vet, a ne, je, da nas dvigne ven iz maje. A ne. Da nas dvigne iz maje. In da stvari vidimo v pravi luči, a ne. Na transcendentalni ravni. Onkraj zavese maje. Kako pa to naredimo? Ja, to je odlično vprašanje.
to naredimo tako, da vzpostavljamo odnos z Bogom in odnos z Bogom pa vzpostavljamo, vede opisuje devet načinov. Jaz ne bom šel zdaj podrobno razlagati vseh devetih načinov, ampak glavno je prvič, da poslušamo o Bogu, a ne? Da čim več poslušamo o Bogu, da beremo knjige o Bogu, a ne? Verodostojne spise. Okay. A ne? To je začetek, a ne? In da poslušamo svetnike, ki govorijo o tem, a ne? Se pravi tiste, ki so, ki živijo ta nauk, to filozofijo. To je ena stvar. Potem druga stvar je zelo zanimiva, ki jo v bistvu razglašajo vse verodostojne duhovne poti. To je petje svetih imen, božjih imen, mantranje, izgovaranje božjih imen. Naprimer, tudi Jezus pravi posvečeno bodi tvoje ime, a ne? V psalmih pravi, kdor kliče Božje ime, ta bo rešen. Uh-huh. A ne? Potem v islamu imajo 99 Allahovih imen, ki jih kličejo. V budizmu tudi v bistvu kličejo Budovo ime. A ne? Skratka, vse verodostojne duhovne poti se strinajo na tej točki v dobi Kali, pravi en vers, Harer nama, harer nama, harer nama eva kevalam, kalov nastjeva, nastjeva, nastjeva gatirane ta. Hre pomeni Božje ime, hre nama je Božje ime, kot name nama. A ne? Hmm. Harer nama, Božje ime, Božje ime, Božje ime. V tej dobi Kali, prepirov in hinavščine, v kateri živimo zdaj, ni druge poti, ni druge poti, ni druge poti, kot je petje Božjih imen. A ne? In zanimivo je, da če vede, omenjajo eno stvar enkrat, je zelo pomembna, ne, da pride v vede. Mora biti stvar pomembna, ni zapisana samo zato, da bi povečal obseg zapisanega. <ne? laughs> Tako kvoto so mogli spomniti ja, da bi, strani. da bi strani spomnili, ja. Koliko je znakov brez prešletkov. ja, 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 ja. No, in če omenjajo dvakrat, je izredno pomembna, ne, da ker dvakrat treba poudariti eno stvar. In če menijo trikrat eno stvar, je neizogibno nujna, ne? Za naše duhovno življenje. In tukaj v enem verzu kar dvakrat po trikrat omenijo eno stvar. In to Božje ime, Božje ime, Božje ime. In v dobi Kali, v tej, ki živimo zdaj, a ne? Ni druge poti, vsekakor ni druge poti, vsekakor ni druge poti, vsekakor ni druge poti. In to, kot smo videli, potrebujejo tudi vse druge verodostojne duhovne poti. Mm-hmm. Petje Božjih imen. Ja, ja. Rekl si nujno. Koliko ja, resno misliš nujno? Ja, za duhovno spoznanje, da vzpostavimo odnos z Bogom, je to nujno. Ne? Mm-hmm. V bistvu gre za odnos. Ne? Tako kot mi nekoga, ki ga poznamo, a ne? Tudi pokličemo po imenu, jaz ti lahko rečem, Živo Klemen, kako si kaj. Ne? Zelo dobro. Ja, tako. Ne, tudi, če boš na cesti slišal Klemen, pa mogoče ben niti tep ne bo rekel, se boš ozrl. Uh-huh. A ne? Ker boš slišal svoje ime. A ne? In enako nekak razpoloženje ima Bog. Ne? Če kličemo njegovo ime, se začne vzbujati ta prebujati obojestranska povezava. Mm. Obojestranska povezava. A ne? Med, tako z Božje strani do nas, kot z naše strani do Boga. Mm. Ja. Tako da naša duhovna praksa je sestavljena iz tega branja in poslušanja, ne, kot smo prej na začetku rekla, in mantranja, velike mantre, maha mantre Hare Krishna, ki vsebuje tri božja imena, najbolj zaupna. In to se dogaja, ko kdaj vidimo v mestu, recimo tako, v centru, tako. Ko pojejo. Ko pojejo to mantro, maha mantro, Hare Krishna. Uh-huh.
In to s tem namenom, da bi prvič klicali Boga v naše življenje, ne? In tudi, da bi druga živa bitja slišala Božje ime, ki imajo od tega korist, ne da bi se zavedala. Ne? No, to je zelo lepo. Ja. Ta drugi del se mi zdi res lep. To je v bistvu namena, ne? Ker mi lahko sami zase pojemo, ne vem problem. Sam spet delamo za sebe. Ne? Tako spet delamo za sebe. Namen Božjega poslanstva, ne? Pa je, da delimo milost vsem povrst, kot smo prej rekli, servisu, ki nobavantu, naj bodo vsa živa bitja srečna. Ne? Naj bodo vsi srečni. Ja, se, če so vsi delček ali pa particija Boga, potem je to enaka stvar. Služimo Bogu, služimo drugim, vse je to povezano. Tako. Sam ja, da se strinjam, da ne služimo sebi, ker s tem posledično že služimo sebi, ko ja. Služimo drugim. Ne? Tako. Če smo tako. Mi del vsega, ne, pa smo povezani. Tako. A da smemo vprašati, kaj pa ta poslikava pomeni? Ja, to je Božje znamenje, tilak, pravimo v sanskrtu, a ne? Z katero označimo telo na 12 mestih kot znamenje Božje navzočnosti, kot nekak Božji tempel označimo telo. A ne? Ker telo v njem tudi prebiva Bog, a ne? Bog ima tudi tri vidike, če se tako izrazim. Vede to opisujejo, da en od Božjih vidikov je nad duša v srcu vseh živih biti. In torej v vsakem živem bitju, vsako živo bitje spremlja nad duša ali Bog v tej podobi. A ne? Tako da vsako telo, vsako živo bitje hrati tudi Božji tempel. A ne? No in to, ta poslikava je okrasitev Božjega templa v Gospodovo zadovoljstvo. In zanimivo je, da je tudi v Svetem pismu opisano, ne, o tem, kako bojo prišli Božji poslanci z znamenje na čelu. Ja. Zanimivo. A nosiš skos to ali... Skos. Mogoče včasih ne tako, da se vidi, ne. Tako da včasih nimam tako izrazit kot danes, ampak drugač pa vsak dan. Imaš neko bred zjutri, verjetno, kako zgleda tvoje jutro? Jaz ostanem dosti zgodaj. Potem študiram sveti spise. Najprej. Prebiraš jih? Prebiram in jaz imam pač to nagrenje, to ni neka zapoved ali karkoli podobnega, da se učiš tudi kakšne verze na pamet. Ne? Sem zdaj tudi kakšen verz povedal iz sanskrta na pamet. To ni ki je zapovedan, da je to treba. Ne? Jaz iz svojega vesela to študiram. Ne? Ja, potem... Kakšno imaš pa... Se opračujem, kaj te vmes, ampak me zanima veliko stvari. Kakšno imaš... Kakšno je tvoje stanje med tem, ko to prebiraš ali pa se učiš na pamet? A imaš... A si zelo tako mentalno se temu posvečaš? A je to kot neka molitev oziroma oboje. Meditacija? Oboje. A ne, če hočeš se nekaj zapomniti, jasno, da moraš vložiti en napor, sicer vse sem imam nek sistem svoja, ne? Kako si najlažji, najhitrej zapomenti verze, ne? Drugače pa to jasno spremlja to zavestna meditacija, da to delam v Božje zadovoljstvo, a ne? In pravzaprav gre to z roko v roki, a ne? Ker študij svetih spisov, poslušanje v Bogu, a ne? To je eden od načinov vdanega služenja, te bhakti joge, kako povezati se z Bogom, z ljubičnim vdanim služenjem, a ne? In da poslušamo v Bogu. To je eden načinov in je, se pravi, povezan tudi s tem. In potem, ko ta del jaz končam, ne, se posvetim meditaciji z mantranjem Hare Krishna.
Na glas? Na glas, ja. Ja. Imamo nek rožnemu vencu podobno pripravo, a ne? Tako ravno tako z nanizanimi kroglicami. A ne? In na vsaki od teh kroglic izgovorimo mantro Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. In v bistvu kličemo Boga v svoje življenje, a ne? In skušamo z njim vzpostaviti ljubeč odnos, zavesten. Ne? Pravzaprav je naše gibanje, se imenuje gibanje za zavest Krišne. Mm-hmm. Ker ni fora, če se tako izrazim, v tem, da bi da upravljamo neke obrede brez zavedanja. Mm-hmm. Ne, da bi se zavedali, zakaj to počnemo. A ne? Mm-hmm. In se pravi, naš namen je vzpostaviti našo zavest, dvigniti na to raven, da bi povsod videli Boga. Ne, kot smo prej rekla, Bog je v vsem, ne? Ampak mi na to pozabimo. Tudi če vemo filozofsko, recimo, Bog je vsem, ampak mi na to pozabimo. Imamo svoje življenje, pa lahko rečemo, aha, super, pač Bog je vsem, pa lahko filozofsko razpravljamo s nekom eno uro ali pa še več o tem, ampak ki se razidemo, pozabimo. Tukaj mi dva zdaj. Ja, tukaj mi dva zdaj govorijo o tem. Ne? Mm. In če nimaš te duhovne zavesti razvite, končaš pogovor in nadaljuješ svoje življenje po starem. Ne? Ne, da bi pomislil več na Boga. Ne? To je pač tema, ki sem jo zdaj dal ad acta. Ne? Mm. Medtem, ko nekdo, ki je razvil božansko zavest, on nehno vidi Boga v vseh stvarih. Ne? In se tudi spominja, da mu služi pravzaprav. Mm. In to mu prinaša neverjetno zadovoljstvo. In to v vsakdanjih svejih. Lahko na vides dva počneta čist iste stvari. Nekdo, ki pač ima običajno življenje in nekdo, ki se zaveda Boga. Ne, ne bi uspel mi prepoznati. Ja, na vides ni nujno, da prepoznamo razliko. Ne? Mm. Ampak gre za odnos, gre za to zavedanje. Ne? Zato je to naše gibanje za zavest Krišne. Ne? Mm. Se pravi, da skušamo pri sebi najprej vzpostaviti to zavedanje nenehno. Ne? In seveda tudi pri drugih živih bitih, da jim pomagamo razviti to zavest. Ne? Mm. In najlažji način, da se zmeri spominjamo to, je ravno to mantranje, ne? Klicanje Božjih svetih imen. Pol je naravno, da se spomnimo, tudi ker nimamo več tega rožnega venca v rokah. Ne? Mm-hmm. Tako nas lahko to vedno spremlja, se nam vrti maha mantra v mislih. Spravo, na nek način se samo programiraš, da tako. Imaš v bistvu fokus ali pa zavest usmerjen k Bogu. Več tako. Časa ali pa bolj. Ja, tako kot je recimo tudi Jezus rekel, ne? Sko se vlečem te primerjave z Jezusom, zato ker mi je bil Jezus bliz. Se večino ljudem je tudi to bolj blizu, ne? Ker smo odraščali tukaj. Ne? Ja, in Jezus pravi, ne prestano molite in se nikoli ne naveličite. To za enega običajnega človeka pomeni groza, ne? Kakšno da vodilo je to, ne? Če dava un citat iz Bhagavad Gita, upravičen si do dela, do molitve, ne pa do sadov molitve, ne, potem je stvar rešena. Mm-hmm. A ne, sam to je pa za človeški ego zelo težko, ne, ker vedno si nekaj, za nekaj prizadevam. Si za nekaj prizadevam. Ne, vsako aktivnost, ki jo delam, imam, če imam v glavi, kaj mi bo ta aktivnost prenesla, je to zelo močno življenje. Ne. Tako? Ja. Tako. To v bistvu gre za Kopernikov obrat, ne? Če se tako izrazimo. Ne? Postavi naš način razmišljanja na glavo. Ne? Se pravi, mi si prizadevamo za neko stvar, če vidimo korist v njej. Ne? Kaj nam bo to prineslo? Kakšen sad bomo uživali potem. Ne? Medtem, ker tukaj ta vers, ki je tebi pri srcu, ne? Da govori o tem, kako nismo upravičeni do svojih sadov dela. Ne? Da vsekakor je naša dolžnost, da delujemo. Mm.
nismo pa upravičeni do sodov svojega dela. In človek bi rekel, zakaj bi si pa pol prizadeval. Ne? Ja, volja pade nekako. Volja pade. In temu vede to razlagajo, da obstaja, da ta svet v svetu vladujejo tri sile. In sicer nevednost, strast in vrlina. In te sile obvladujejo vse vidike našega življenja. Recimo tudi deli dneva. Jutro je pod vplivom vrline in se čist nekako drugače počutimo, če smo, ne vem, sončni vzhod opazujemo in je nek mir v zraku. Tudi naše misli so bolj bistre in mirne. Ne? Potem opoldne je čist drugačna energija. Ne? V svet je v pogonu. Ne? Tudi mi smo takrat na višku neke ustvarjalnega zagona. Ne? Medtem, ko pride tema, se spusti noč, ne? Takrat je spet druga energija. Ne? Spet druga energija. Tako da potem različne hrane so tudi pod različnimi vplivi teh stanj, teh energij, teh sil, če se tako izrazimo. Ne? Recimo, hrana pridobljena z nasiljem je pod vplivom nevednosti. A ne? Se pravi, če živali, ki jih pobijamo, meso je recimo pod vplivom nevednosti. Kakšne take hrane, postana hrana, razpadajoča, smrdeča hrana. To je vse pod vplivom nevednosti. In ima tudi tako vpliv na našo zavest. Potem hrana v strasti je taka, ki prija sicer jeziku, preslana, suha, kot kakšen čips. No. Pa tako naprej. Ampak prinaša bolezni in trpljenje. To je hrana v strasti. A ne? In spodbuja tudi strast v našem življenju. In strast se zmeri konča v trpljenju. In to je ista beseda, v bistvu isti koren, strast je kot stradati, nastradati. Skratka, prinaša trpljenje. In tudi v drugih jezikih je tako, passion, je tudi Kristusov pasion, Kristusovo trpljenje, izhaja iz te iste besede trpljenja. Ne? Tako da tako vede kot zahodni besednjak, v bistvu razodeva to dejstvo. No in vrlina, hrana v vrlini je recimo sočna, zdrava, hranljiva, ki prija srcu, a ne sam jeziku, in podrušuje življenje. In ravno tako imajo, se pravi, vse te sile v različnih vidikih imajo vpliv na našo zavest. In zato tisti, ki želi razvijati božansko zavest, si prizadeva svoje življenje nekako oblikovati po načelih vrline. Tako da to duhovni razvoj zaobsega celostno življenje, pravzaprav gre za način življenja. Ja, absolutno, absolutno. Kaj je mokša? Mokša pomeni osvoboditev. In zdaj mokšo sicer različne šole duhovne različno razlagajo. Nekak vede v celostni razlagi mokše. Mokša se pravi, je, da se osvobodimo materije in se dvignemo na transcendentalno raven, onkraj minljivosti materialnega sveta. A ne? In prava mokša je spoznati ljubeč odnos s Bogom. A ne? In to nas avtomatično dvigne onkraj materialnega sveta. A ne? To je prava mokša. A ne? Kako vzpostaviti ljubeč odnos z Bogom? Se pravi, si rekel prebojenje, ne? Kaj si rekel za mokšo? Ne? Mokša je osvoboditev. Osvoboditev. Ja, osvoboditev. Odrešenje bi lahko rekli. Ja, nekateri rečejo prebojenje, razsvetljenje, druge šole oziroma druge veje. Ja. Imaš kakšno izkušnjo, ki se je tebi zgodila, ki bi jo lahko dal v to kategorijo? Mokše. Ja. Ja, pravzaprav
Vsak dan imam takšno izkušnjo. Ne? Se pravi, to je nekaj, kar ni trajno. To je nekaj, kar... Lahko je trajno. A ne? Lahko je trajno, če razvijemo nek popoln odnos s Bogom. A ne? Dokler pa ta naša zavest ni nenehno v Bogu, a ne? Ampak nam uhaja v materijo, a ne? V naše običajne življenjske okoliščine. A ne? In da, ker kle gre za trening v bistvu. A ne? Ker mi smo pogojena živa bitja tukaj v tem svetu. A ne? In naša pogojenost nas vrača v to pritakbavo, kot sem prej govoril, ne? V to ločeno zavest. Jaz sem, se pravi, moški, jaz sem ženska, jaz sem pes, jaz sem mačka, jaz sem Slovenc, jaz sem kristjan, jaz sem musliman, jaz sem Hare Krishna. Vse to so razne materialne opredelitve, ki nimajo z našim pravim jazom, z dušo, a ne? Nič skupnega. Ampak mi smo pogojeni s tem razmišljanjem. Ne? In dokler smo pogojeni s tem razmišljanjem, ostajamo ujetniki materialne energije, maje, kot smo prej govorili, iluzije. In zato duhovni razvoj pomeni urjenje zavesti, da se nenehno v bistvu usmerjam svoje misli k Bogu. A ne? In da preverjam, koliko sem jaz pri tem uspešen na začetku. A ne? In bolj, ko napredujem na duhovni poti, bolj naravno mi to postane, ta odnos s Bogom. A ne? To zavedanje Boga, nenehno zavedanje Boga. A ne? In Bhagavad Gita govori o tem, kako v 12. poglavju, recimo, Krišna govori o tem, da bodi vedno zatopljen z mislimi vame in boš vsekakor prišel k meni, a ne? Ben problem. Ampak, če tega ne moreš, potem se posveti vadbi, se pravi urjenju zavesti. Urjenju zavesti. Z mantranjem. Z mantranjem, ja, z prebiranjem svetih spisov, z druženjem z svetniki. A ne? In če tega ne moreš, potem svoja dela posveti meni. A ne? Kar pač delaš, recimo ti imaš tele intervjuje, pa ne vem kaj še, s čim se ukvarjaš, da rečeš, Bog ne bo to tvoje zadovoljstvo. A ne? Da svoja dela posvetiš njemu. Ja, in če še tega ne moreš, se pravi, tle gre spet za tist, kot so prej govorili o tem, da ni to je treba, a ne? Ampak je cela paleta naših zmožnosti, a ne? Za obsega. In če se pravi, če še tega ne moreš, da bi svoja dela posvetil meni, pol saj tist zaslužek, ki ga ustvaraš svojim delom, na meni tudi za zasluženje meni, a ne? Se pravi, da ga namenaš nekemu templu, recimo, ali pa cerkvi, ali pa, ne vem, za neki božji namen, da se porabiti iz denara. Ne? Ali pa otrokom, ki potrebujejo, pa je recimo to tudi... Ja, to je zelo zanimiv koncept. A ne? Mi imamo koncept, da je treba... lačnim pomagati, tako da jih hranimo in... Ne samo s hrano, ampak... Razumem, ja. Bom rekel tako bolj nasplošno ljudem, ki trpijo ja. Zaradi pomankanja materialnega. Mi ga imamo, ja, oni ga nimajo. Vede govorijo o tem, da je to naša dolžnost, kar si ti zdaj rekel, ne? Mi moramo poskrbeti za trpeče ljudi. A ne? Se pravi, lačne hranimo tisti, ki so brez strehe nad glavo, da jim preskrbimo streho nad glavo, ker nimajo obleke, da jim damo obleke. In tako naprej. A ne? Skratka, da imamo čut za sočloveka. Ne samo za sočloveka, ampak tudi za drugih živih biti. Ampak to je postranska stvar. Sicer je naša dolžnost, ampak je postranska stvar. Glavna stvar je, da jih
odrešimo trpljenja nasploh. Mm. In to pomeni, da jim damo duhovno zavest. Mm. Ker drugače, če jim ne dajemo duhovne zavesti, bojo ostale v tem trpljenju materialnega sveta, ne, ker se bojo našle z materijo, z način, kar niso. Mm-hmm. In se bojo nenehno zapletali v ta sveta, ne, te duše. Ne. In bojo trpljenje ohranjali še življenje za življenjem lahko. Ne. Ja, ja, ne, se absolutno strinjam. Se ni ali ali, ne. Lahko je in. Seveda, seveda. Lahko je in to in to. Ne. In mora biti. Ne. Ker doskrat je, ne, se jim dam cerkev, ampak ja, ja, ja. Umerajo na cesti, ampak sem jim dal cerkev. Ne. To je meni, recimo, financiral sem cerkev, ali pa financiral sem tempel na nekem območju, ki je materialno zelo revno, ali pa ljudje umerajo zaradi pomankanja, ali pa trpijo, bova rekla na splošno. Ne. Pa rečem, financiral sem tempel, ne rabim pa tega dvigniti v bistvu materialnega aspekta. Ne. In jaz sem samo hotel povedati, da je lahko ali, da je lahko in, se upravičujem. In to in to, ne. Zakaj moramo zbirati eno izmed teh stvari, ne? Ja, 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 v bistvu. Ali pa rečemo, prvo je katera bolj pomembna, ne? Mislim, da mora iti z roko v roki, ne. Da ni dovolj, da damo samo tistim lačnim hrano, ne? Pa tisto, kar potrebujejo na materialni ravni. Mm-hmm. In obratno, ne? Da ni dovolj, da jim damo samo knjigo. Tako. Ja. Tako. No, vse se razumeva. Vse to sem hotel reči, da ja, je lahko ja. In. Ja, ja. Če hočemo res pomagati, mora biti oboja, ne? Z roko v roki. Mm. Ker če eno spustimo, sam nauk brez hrane ne bo nikamor segel, ne? V nobeno srce. Ker če bojo lačni ljudje pa trpeli zaradi drugih, ali pa recimo nekih materialnih nesreč, ne, ki pridejo potresi pa podobne reči, poplave. Sam nek duhovni nauk, ki se jih ne bo dotaknil, ne, če ne bo druge vrste pomoči. Ne. In sama materialna pomoč, ne, brez duhovnega nauka in pa tudi ne bo nič korista dost zares. Ne. Aha, tako mnenje imaš. Tako, ja. Ker recimo ti lahko lačnega nahraniš, ampak naslednji dan bo spet lačen. Ne, ne. Ne. Ali pa, absolutno. V naslednjem življenju, naprimer, ali, ne vem. Gledam iz absolutnega stališča. Ne. Mislim, da razumem, kaj misliš. Uh-huh. Ampak je mogoče tukaj problem samo to, da odločam se, katero akcijo bom naredil. Ne? Uh-huh. Bom jim dal hrano? Ja, res je, spet bojo lačni. Pa dal jim bom nauk. Ne? Zdaj, če jaz probam recimo ovrednotiti te dve akcije, ne, pa rečem, katera je sigurno dobra. Sigurno dobra je, da jim dam hrano, ne. Ali pa vsaj bolj sem prepričan, da je dobra, ne. Ker na drugi strani, ko jim jaz nauk dajem, ne, kako vem, da imam dober pravi nauk za njih? Ja. Ker se veš, v zgodovini s tem sva tudi začela, ne, je bilo veliko tega, tam imam neke ljudi, jaz imam neko v roki nekaj, kar oni nimajo in vem, da oni to rabijo. Ampak zdaj sem jaz prepričan v nekaj, kar ne morem biti prepričan. A oni res to rabijo, ali rabijo nekaj drugega, ne. Nauko ga je velik, ne. So najrazličnejši. Ja, ljudje pravzaprav velikrat narobe razumejo, kaj to nauk pravzaprav tudi je, ne. Absolutno se strinjam s tabo. Ne. Če mi pristopimo z nekega sektaškim pristopom, ne, recimo, da jim usiljujemo nek način gledanja na Boga ali pa ne vem kaj. A ne? S tem ne naredimo nič. Definirana pot do Boga. Ne? Ali pa definirana pot do Boga ali pa karkoli drugega. In težko kaj dobrega storimo. Ne? Sploh, če se ne strinjajo, če ni to v njihovi kulturi, naprimer. Ne?
ali pa da jim ni blizu ta koncept, potem jim nič dobrega ne storimo. Ne? Potem je boljše, jim damo samo kruh pa mir. V tem smislu. Ljubezen jim damo. Ja. Nauk, se pravi, da jim približamo Boga, pa ne pomeni mi, da jim zdaj tam pridigamo in jih poučujemo, kako živijo v nevednosti, da ne se ne enačijo z materialnim telesom. To je to vse iluzija. ampak da čutijo, da imajo nekoga, ki jih razume, da sočustvuje z njimi. Ne? Mm. In da jim skuša pomagati. Ne? Ne samo na materialni ravni, ampak tudi svojim odprtim srcem, ne? Mm. Za njihove težave, da jim zna prisluhniti. Da ni kot nek robot, tole hrano imaš tukaj, pa zdaj pa adijo. Ne? Ja, razumem. Okay. Ampak da si odprt tudi za njihove stiske, ne? Ker v takih stvarih, ker ljudje potrebujejo neko pomoč v materialnem smislu, potrebujejo pomoč tudi v duševnem in duhovnem smislu. Ne? In temu ti rečeš nauk. Ja. Aha, pol te nisem dobro razumel. Ne? Tako, potrebujejo v bistvu našo bližino. Ne? Okay. Tudi čustveno in duhovno bližino. Da začutijo Božjo ljubezen, tudi če Boga niti ne omenimo prav dosta. Ne? Mm. Tako. Mm. Kako gledaš na smrt? Smrt je iskreno povedan iluzija. Okay. Smrt ne obstaja. Se pravi, s tem, kar rečeš iluzija, misliš to, da moja zavest preneha, je iluzija. Tako. Okay. Telo pa umre. Telo pa tudi ne umre, zato ker je ves čas mrtvo. Okay, okay. A ne, ker je iz materialnih elementov. Mm. Recimo, se čisto enostavno razumeti. Mi na eni strani ves čas vnašamo materialne elemente vase, ne, z dihanjem, z hranjenjem, ne, to so grobi materialni elementi, z gledanjem, svetloba, s poslušanjem, z sprejemanjem drugih misli. Ne, to grobo in subtilno materijo ves čas vnašamo vase. Se pravi, in gre za nek materialni vrtinec, ki obdaja našo živo silo ali našo dušo. A ne? In po drugi strani te odvečne stvari odpravljamo iz sebe. A ne? Z izločanjem, z zavračanjem določenih stvari, a ne? In tako naprej. Izdihom, ja. Izdihom in tako naprej. In to pravzaprav materija je mrtva snov, a ne? V resnici. In ko mi zapustimo ta vrtinec materijec, pravi, ko umremo, če se klasično izrazimo, ne? Potem ta vrtinec pač se neha vrteti, ne? In začne propadati. In začne propadati. Ne? Se pravi, materialno telo, ki mi mislimo, aha, umre, pravzaprav ne umre, je že ves čas mrtvo, samo ni več oživljeno. In zato začne razpadati. Medtem, ko duša, ta živa sila, je pa tako večna, nikoli ni nastala in nikoli ne bo prenehala obstajati. Kako to veš? Ja, iz večjih stališč. Prvič je tako pravi Krišna v Bhagavad Gita, ne? Bog tako govori. Ne? Drugič po čisti logiki. Ne? In ta logika, v tej logiki sva se že prej pogovarjala. Ne? Kako vidim, da jaz prehajam od otroštva do mladosti in starosti, a ne? Se pravi, moje telo tako na grobi kot subtilni ravni se nenehno spreminja, jaz pa ostajam ista oseba. A ne? Ista oseba. In se pravi, iz tega gledišča imam jaz osebno izkušnjo, da sem večno bitje. A ne? In če vzamem čist filozofsko koncept duha, a ne? Duh je večen, ne? Ne more biti začasen, ne? Ker to je definicija materije. Duh pa je večen, nima ne začetka, ne konca. Ne? Tudi sam zakon
o tem o ohranitvi energije, a ne, govori o tem, da je da energija večna, da se samo preoblikuje. A ne. In to recimo materija se pač preoblikuje. Tudi materialne tele elementi, ki so v telesu, so ravno tako večni, samo oblika se nenehno spreminja, ne, in energija. Tako da duša je zato po definiciji duha večna. A ne? Tako kot je Bog večen. Nima ne začetka, ne konca. In ravno tako ta živa sila. Meni se zdi, da bi bilo strašno nelogično, da bi bila duša miljiva. Ne? Da bi bil duh miljiv. Ne, recimo, če bi ta bil... Ta živa sila. Ne? Ja, če bi bila ta živa sila... narejena na način, da potrebuje materialno skupek določenih stvari in te določene stvari odmrejo ali pa grejo na nepovezane delčke, ne, ob razkrajanju telesa, ne, takrat bi jaz videl, da je možno, da to tudi preneha. Ne. Ja. Se pravi, jaz ja. Osebno se ne spomnim, dam vedno ta primer pred mojim rojstvom, kaj se je dogajalo, ne. Iz te perspektive zdaj, ko zdaj ta spominček kot nek balonček s helijom sabo nosim čez življenje, ne, spomin, kdo je Klemen, pa kaj se mu je dogajal, to se je zagotovo ostal ob mojem rojstvu. Ne. Nimam upogleda, kaj je bilo pred tem. Ne. Eni imajo, ne? Ja, to je res, ne, za sebe govorim. Ne. Ja, ja. In iz tega vidika se mi zdi možno, da je tako tudi pol, ko omrem, ne. Da je na isti način, ne, stvar odrezana. Ja, zdaj ljudje verjamejo, večinoma verjamejo, da je smrt čudež. A ne? In da je zdaj, smrt čudež. Tako. Naj razložim, ne, kaj se to pomeni. Naprimer, kristijani, neki, ki niso zares globoko duhovno povezani z Bogom, kakršnih je zelo velik v Sloveniji. Ne? Oba imajo verjetne izkušnje. Nekateri ljudje hodijo k maš za velike praznike, drugač živijo posvetno, običajno posvetno življenje kot drugi. Velike kristijanov sem videl po nekih raziskavah, ki se deklarirajo za kristijane, pa v Boga pa ne verjamejo. Skoraj se mi zdi fascinantno, ampak tako je. Ja, vsak se lahko po svoje identificira. Tako je. No, kakorkoli že, veliko je takih, se pravi, pobožnih ljudi, tudi v Indiji, a ne, ki grejo parkrat na let v tempel, a ne, ampak nimajo pa nekega pristnega stika s Bogom. No, ampak ti ljudje verjamejo, da bo šli v nebesa, ko bojo umrli. A ne. In ateist verjame, da ga ne bo več. A ne? Po smrti. Se pravi, tako en kot drug verjameta v čudež smrti. A ne? Da bo smrt drastično spremenila njun obstoj. A ne? Tako ateist kot nek tak običajen kristjan. Se pravi, smrt bo temeljito spremenila moj obstoj. In to je pravzaprav vera v čudež. Medtem, ko Krišna pravi v Bhagavad Giti, jam vapi smaram bavan, težan te antikaliram, tam tama veti kauntaja sadatat, pa vapavita. In to pomeni, da kakršnokoli stanje bivanja ima človek v mislih, ko zapusti telo, takšno stanje nedvomno doseže. Ne? Se pravi, karkoli mi prenesemo do trenutka smrti, to stanje nadaljujemo po smrti. A ne? Samo dobimo novo telo. In tudi Krišna govori v Bhagavad Giti, da pravzaprav je to, ta menjava telesa je kot menjavanje obleke. Ko je ena obleka tako ponošena in neuporabna, da ni več za nobeno rabo, jo zavržemo. A ne? In oblečemo novo. In to govori o reinkarnaciji. In to govori o reinkarnaciji. Če pa dvignemo svojo zavest na božansko raven, pa postanemo po svoji naravi
enaki Bogu. Uh-huh. Svojo zavestjo pravzaprav. Uh-huh. Gre za zavest. Ne? Se pravi, naša zavest ni več pod vplivom teh enačen z materijo, a ne? Tega ega, ko smo pregovorila, a ne? Ampak je, se popolnoma očisti vseh teh zmotnih predstav sama sebi in se poveže v ljubečnem odnosu z Bogom. Uh-huh. In potem pa jasno ni več ujeta v materialni svet, ne? Ampak živi v transcendentalnih svetovih, ki so pa v bistvu niso omejeni z materijo, ampak so na čisti duhovni ravni. Mm. Ne? So svobodni, tam si res svoboden. Ne? Lahko počneš, kar hočeš, imaš katerokoli podobo hočeš. A hočeš kaj? Hočeš. Če si spojen z Bogom. To je zanimivo. Želja ni vzgib materije. Mm-hmm. Želja je vzgib duha. Zdaj, želja v materialnem svetu se kaže po nenehni zapolnitvi naših potreb. A ne? In te naše potrebe so tako materialne kot duhovne. Ne? Mm. In mi, kot sem prej rekel, mi smo bitja sreče. In če se mi enačimo z materijo, a ne? Se pravi z raznimi materialnimi identifikacijami, a ne? Sem moški, sem ženska, sem kristijan, sem musliman, sem Slovenc, sem Kitajc, karkoli že od tega. Ne? potem imam potrebe, ki jih projiciram v to svojo identiteto. Mm. In si jih kar naprej kreiram želje, kaj mi bo pomagalo, da ohranjam svoj obstoj. To je še tudi en dokaz od večnosti živega bitja, ne, da živo bitje si želi živeti. Mu ni vse en, a živi ali umre. Ne. Mm. Si želi živeti in ljudi vsak se oklepa življenja do zadnjega pravzaprav in žival in človek in rastlina pravzaprav vsi se oklepamo življenja, ne? Zato ker smo po svojem bistvu vede razlagajo sat čit ananda, sat pomeni, da smo večni. Mm-hmm. Mi smo večni, ne? In zato želimo, ker živimo v iluziji v tem svetu, projiciramo svojo večnost v materijo. Uh-huh. In hočemo to materijo ohraniti večno. Uh-huh. Ne? In si damo plastične operacije, da bi izgledali mlajši, lepi, ne? In tako naprej. In podobne stvari, samo da bi ohranili to svojo večnost. Delamo si zamrzniti svoje celice, ne vem kaj, da bomo pol, ko bojo to znanstveniki odkrili v prihodnosti, spet odstali od mrtvih. A pa doseči nekaj, kar bi nas preživeli, ne? Se pravi, da bi nas naši potomci tako, da bi vedeli, kdo smo bili, ne? Tako, pa da bi cel svet vedel, tako, da smo, ne? Da bi cel svet, da smo nesmrtni na nek način. Da smo nesmrtni, ja. Mi smo delali eno, naš en študent je pri nas delal eno tako anketo na ulici, ne? Uh-huh. Kaj bi naredili, če imeli 24 ur življenja, uh-huh, pred sabo? In so naleteli na ene skupino enih srbskih, uh-huh, najstnikov. Uh-huh. In je ena tako zelo zgovorna punca, uh-huh, rekla, da bi si postavila spomenik v sred Beograda, da bi vsi vedeli, ko sam in šta sam. To bi 24 ur zadnjih delala. Ja, tako, ja. Tako. Ja. Ne, to v tem smislu, ki si rekel. Ne, da bi, v bistvu bi pretentala pol to celo eksperiment, ne bi umrla na nek način. Ne. Tako. Še vedno bi tam bila. Hotla bi ohraniti svoj obstoj. Ne. Ja. To je želja po ohranitvi našega obstoja. In to je še en od dokazov večnosti živega bitja. Ne. In drug je čit, pomeni zavedanje, vedenje, znanje. A ne. In živo bitje tudi hrepeni po vedenju, po znanju. In zato je človek radoveden, si želi pridobivati veliko znanja, zato so te razni mediji tako popularni, ker nam posredujejo nenehno neke informacije, neko znanje. A ne.
Brownievke na trgu je zanimivo poslušati, ker imajo poln raznih informacij ali pa kakšne, če se vrnem v stare čase, krčmari, a ne, so stičišče informacij. No in to je drugo stanje, je se pravi vedenje, zavest, razširjena zavest, vedenje, a ne, po katerem mi hrepenimo potem v tej iluziji, skušamo s tem materialnim znanjem zapolniti to naše hrepenenje po tej širni zavesti. In končno Ananda pa pomeni sreča, blaženost. Ne? Je pa tretje stanje, po katerem hrepenimo. Ne? Kot sem prej že velikrat danes omenil, da smo bitja sreča. Ne? In po teh treh stanih si mi nenehno hrepenimo in si zanje prizadevamo. Ne? Ja. Glede razsvetljenja, reinkarnacije. Ja. A gledaš to tako, da se prav to materialno življenje se konča in potem se duša reinkarnira, ali gledaš, ker prej smo malo govorila o tem, da se vsak trenutek vse spreminja, da se sama reinkarnacija vsak trenutek dogaja, ker jaz tudi sabo to svoje stanje zavesti jaz prenesem v nasleden trenutek in s tem v bistvu vlečem ali svoje travme, svoje prepričanja, koncepte, svoj ego, a ne, ohranjam ga iz trenutka v trenutek. A ne. Ker jaz nikoli nisem zares razumel, kakšno je istanka izvira ta termin ali pa ta koncept, kakšno je bilo originalno videnje tega. Ne? Ja, točno to, kar si zdaj omenil. Ne? Reinkarnacija je oboje. Mi nenehno se reinkarniramo znotraj tega telesa. Ne? Kot sem prej rekel, ne, kakršnokoli stanje bivanja ima človek v mislih, ko zapusti telo, to stanje nedvomno doseže. A ne? Ali pa tudi, kaj ne zapusti telo, ali kako? In tudi, kaj ne. A ne? Recimo, če mi imamo, če smo mi pod vplivom nevednosti, ne, kaj sem prej govoril o teh treh stanjih, nevednost, strast, vrlina, a ne? Če smo mi pod vplivom nevednosti, bomo zanemarjali svoje telo, bomo jedli nezdravo hrano, bomo kadili, pil, alkohol, se drugirali, ne bomo telovadili. In bo tudi to se odražalo na našemu telesu. A ne? Tudi tako energijo bomo oddajali. A ne? Vsi bojo, sam da nas bojo videli, približen vedeli, kjer predalček nas tata. Ne? Mi tudi predalčkamo ljudi že po samovi, po energiji lahko, ne? Do določene mere. In ravno tako je pod vplivom drugih stana, ne? Drugih teh sil, strasti ali pa, ne, ali pa vrline. Ne? In isto je, se pravi, že skozi to življenje mi prevzemamo neko novo telo iz dneva v dan, ne, iz trenutka v trenutek, skladno stanem svoje zavesti. In ko to telo postane neuporabno, tako da ga se ne splača več obnavljati, ne, tako kot avto enkrat pač za na odpad, ne. V istem smislu je tudi telo enkrat za na odpad, ne. In takrat sprejmemo novo telo skladno s stanjem svoje zavesti. Skladno stanjem svoje zavesti. Ne? In ne gre samo živa sila v novo telo, a ne? Se pravi ta duša v novo telo, ampak tudi subtilno telo, naš način dojemanja sveta, koncepti in tako naprej. Sicer, če se mal računalniško izrazim, ker dobimo pač telo otroka, ne, mehnega, je hardware neprilagojen za vse te naše koncepte. Ne. Zato potem se to uskladišči. Ne. Uskladišči v nekem notranjem, globem, nezavestnem spominu. Ne. In se potem začne izražati, ko se ta hardware malo bolj razvije. Ne? Kaj pa je karma? Karma je pa zakon dejanj in posledice.
Ne? Okay. Pa kako je to povezan z reinkarnacijo? Ja, karma, koncept karme je v bistvu blizu vsem ljudem, a ne? Tudi na zahodu, to ni nekaj novega, samo izraz je modern, pa ljudje ga ne poznajo prodosto. Ne? Mislim, ni modern, je ja. Starodaven, ampak je za sodobno okolje je razmeroma modern. A ne? Mm. Drugač, poznamo tudi pregovore, ne? Kakor si boš poslal, tako boš spal, kar seješ, to žanješ, a ne? To vse v bistvu pomeni zakon karme. A ne? In tudi fizikalni zakon je, ne? Tak, da vsako dejanje povzroči sebi nasprotno enako delovanje. Ne? In tako da to je pravzaprav zakon karme. A ne? In to je zdaj umetnost, kako delovati v tem svetu, če hočeš ali živeti srečno na tem svetu, kar se konc koncev zmeri nekak izjalovi. Ne? ali pa zato vede recimo Bhagavad Gita, ne, govori o treh vrstah delovanja. O karmi, vikarmi in akarmi. In karma zdaj ima dva pojma. En je ta splošen pojem, o katerem sva zdaj začela govoriti, ne? Zakon, dejanja in posledice. Ampak v tem smislu teh razdelitev na te tri dele je karma delovanje, ki ga priporočajo sveti spisi. In to nam prinese dobro življenje na tem svetu. A ne? To nas lahko odvigne v nebesa, če se tako izrazim. A ne? Ampak ne na transcendentalno raven. Uh-huh. Mal nižjo. Materialno raven uživanja, uh-huh. sreče. A ne? Uh-huh. Po vedah so v bistvu nebesa materialni svetovi na višji subtilni ravni, uh-huh. ki omogočajo uživanje. Na veliko višji ravni, kot smo kle uh-huh. vajeni. Ker nas ne omejujejo grobo materialno telo in tako naprej. Ne? Ampak še zmeri pa nismo na transcendentalni ravni. Medtem, ko duhovni svetovi so onkraj materije, so onkraj vseh svetov, ne? Tako subtilnih kot grobih. Ne? No in zdaj vikarma je delovanje, ki ga odsvetujejo sveti spisi in nam prinaša trpljenje. Že takoj. recimo delovanje iz zavisti, iz sovraštva, nasilje in take stvari. To nam takoj prinaša neko trpljenje. A ne? In končno je akarma. Ta se deli na dve na dva dela. A karma dobesedno pomeni nedelovanje. Mm. In tako kot ima tudi latinščina, ta predpona a pomeni, da zanikaš, a ne? Pa ta podcast ima tudi a predpono. Ja, a karma je torej nedelovanje. A ne? In nedelovanje je zdaj dveh vrst. Ena stvar je, da upustiš delovanje, ki bi ga moral storiti. A ne? Mm. Recimo, če je kdo v stiski in mu ne pomagaš, a ne, kar bi bila tvoja dolžnost, je to neka vrsta akarme in spada zato pod nekak kategorijo vikarme. Se pravi, si tako odgovoren za to, da si upustil dobro dejanje. Kot če bi slabo naredil. Ne? Tudi mislim, da po državnem zakonu tako, ne? Ja. Da če ti nekomu ne pomagaš, ki bi moral, ne? Kaznivo dejanje. Je kaznivo dejanje. Ne? To je se pravi ena vrsta akarme, da opustiš delovanje, ki bi ga moral storiti. In druga vrsta akarme je pa čist nekaj tretjega, ne? je pa transcendentalno delovanje. In to je pa delovanje z zavedanjem Boga. Uhum. In to delovanje pa nima materialnih posledic. Tako karma ima materialne posledice dobre, vi karma ima materialne posledice slabe, a karma ta, ki je opustitev dobrega delovanja, ima ravno tako slabe posledice in a karma,
kot transcendentalno delovanje se pa imenuje, čeprav delujemo, a ne? Ampak delujemo z božansko zavestjo, s tem namenom, da bi služili Bogu, je pa nedelovanje v tem smislu, ker ne delujemo znotraj materije. Ampak in tudi ta dejanja nimajo materialnih posledic, ampak imajo duhovne posledice. Uh-huh. Nas dvignejo na transcendentalno raven. Uh-huh. In niti ni pomembno, kakšna je ta akcija, ker je v bistvu z tem duhom tako, delana. Tako, ker je namenjena služenju Bogu. Uh-huh. Mm. Ja, in zato onkraj zakonov materialne narave. Mm. To je zelo zanimiv koncept, ampak ko malo bolj spoznamo duhovno zadevo, pol to lažje razumemo. Mm-hmm. Ja. A si koga spoznal, ki bi ga ti uvrstil v to kategorijo? A karme, tega transcendentalnega delovanja. Ja, veliko jih poznam. Aha, in kako, zgled, mislim, kako zgleda to? Je tako, da svoje dejanja posvetiš Bogu, da se zavedaš, da si njegov služabnik in da delaš zanj. Čist enostaven, ne zgleda nič posebenega. Na vzven, kot sva že prej govorila, je lahko videti čist isto, kot nekdo običajen človek. Ne? Ampak gre za stanje zavesti. In to stanje zavesti nas popelje na transcendentalno raven. Ne? Nas v bistvu osvobodi tega enačenja z materijo. Mm. A ne? In zato nima materialnih posledic. Za navzven, a ne, jih celo lahko rečemo, da jih ima. A ne? Ampak te materialne posledice nimajo vpliva na našo zavest. A ne? Ne dobre, ne slabe. Včasih se pač tudi svetniku, a ne, dogajajo na vide slabe stvari, mm. Jezusa so križali, ne. Kaj bi lahko bilo slabšega od tega, ne, bi lahko rekel, ne. Ampak se ga ne dotakne, ne. On je recimo malo na križu ne odpusti Boga, ne, oče, vsem tem, ki so poščeli to, ne, vse ne vedo, kaj delajo, ne. In tako da duhovno prebojen človek, čeprav dela materialne stvari in se na videz dogajajo neke posledice, ki se ga dotikajo, a ne, je njegova zavest na transcendentalni ravni in se ga to v resnici ne dotakne. Je v bistvu vse namenjen temu, da mu še bolj prebuja duhovna zavest. Tako na videz dobre, kot na videz slabe posledice delovanja. Hmm. Želel sem te vprašati za na konc, kaj je smisel življenja, ampak sem si sam odgovoril. Ali pa predvidevam, kaj bi odgovoril, ne? Služenje Bogu. Ne? Ja, v bistvu smisel življenja je vzpostaviti ljubeč odnos z Bogom. Ne? Mm-hmm. Kot sva že prej govorila, ne? Da ljubeč odnos je tisto, po čemer v resnici vsi hrepenimo. Ne? Mm-hmm. Ljubezen je tisto, po katerih hrepenimo. V resnici ta ima vsako živo bitje dve potrebi. In to je ljubiti in biti ljubljeno. Mm-hmm. A ne? Noben človek ne more živeti, ne da bi imel koga rad. Ne? Ker je za ubiti se pol. Yeah. Če se tako izrazim. In tudi hrepenimo po tem, da nas imajo drugi radi, a ne? Ker drugače bilo tudi muka to življenje, a ne? Mm. Da nas ben nima rad, a ne? Mm. Tako da to sta dve temeljni potrebi vsakega živega bitja. Ne? Vse drugo je neka nepotrebna navlaka v resnici, ne? V naše življenje. Vse neke druge želje, ki so ločene od tega. Vse lahko imamo druge želje v življenju, ki so s tem povezane, a ne? Naprimer, s tem odnosom. In jasno, kot sem že prej rekel, vse te odnose v tem svetu, če so nek temelj našega življenja, če niso povezane z Bogom, a ne, odnosi z ženo, z otroki, s starši, s prijatelji in tako naprej, če so oropani tega odnosa z Bogom, a ne, nam v končni fazi prinašajo samo trpljenje. A ne.
Če jih pa povežemo s tem odnosom z Bogom, pa postanejo vir naše osvoboditve in absolutne sreče pravzaprav. Ne? Tako da, to je umetnost delovanja v tem svetu. Da. Ja, super, čudovito. Hvala ti. Ja, hvala tebi. Bodi dobro. Ja, enako. Hvala. Hare Krishna.